Sufrió Cote Alhambra. Guten Abend, je dirke za veliko nagrado avtovozniki, ki so danes na 34 naslovov svetovasov Hans Nielsen iz Danske naslovi. Danes trenutno še v kratkih plačah, toda mehanik mu bo pripeljal tudi kombinacijo. Današnja pa je, lahko rečemo, to poslastica in za 10 let. Vemke. Zahvaljujem se za zvesto in predano delo v veliki meri ko pomogel gospod Zoran Šolan, da odpre danas. Dear guests, it's my pleasure to welcome je Alena Gerhard Lekše Slovenija. Lučija Avstralija in pa 3.44 Zoltan Adorjan Mađarska. Prvo važna Lekše Slovenija. Vrče, ki je Zoltan Adorjan Zoli iz Mađarske. Thank you.
svetovnega prvaka, to je Greg Henko. Prijateljski stis roke. Lepe pretinožne, vozniki pa so naslednji. Številka 10, Antonin Kasper, Češka republika. Številka 11, Hans Nielsen, Danska. Ponovno nastop slovenskega voznika Antonin Kasper, Češke republike in pa madžarskim odličnim voznikom Šantarjo Tihanje. Svetovni prvak je Spidri. In pa pozdrav, pozdrav tudi Iza Košantejo. Odlično se je boril v tej vožnji. Naš personalec v Polski. Torej drugo mesto in dve točki, Antonin Kasper, številka 10. Zadnje štiri voznike, seveda da vidimo njegov prvi nastop. To je številka 15, Armando Castagna, Italija. Številka 14, rekorder krške steze, Stener Malenko, Združene države Amerike. To bo prvi stezici. Stanja, David Ermolenko, ali bo ponovil in izboljšal rekord. Kaj ima? Brian Anderson iz Danske, novi kup danskega skupaja. Trenutno drugi danski drugi skupaja.
Italija. Drugo mesto, Semur Malenko, Združene države Amerike in velika točka za naše. Odlični nastop, Krešo Mojzeran. Tretje mesto, premagal je tudi mladinskega svetovnega prvaka in voznika Grand Prix-a, to je Brian Andersen iz Danske. Torej peta vožnja, Brian Andersen Danska na poziciji 1, Gary Lex 6 stojenja na poziciji 2, Šandor Kulhani na poziciji 3. To so štiri vozniki peto vožnje, top našega voznika, Slovenija. Videli smo nekaj težav, dovolj na sajnovnik, torej obeta se nam izredno zanimiva, šesta važna. Thank you.
tu na stadionu v Krškem, ki spodbujajo in navijajo za tega legendarnega voznika iz Danske, za Hansa Nilsena in seveda ponovno je prilika, da ga pozdravimo kot zmagovalca Madžarska. Številka 8, Greg Pankok, Združene države Amerike. Številka 16, Preša Mrzej Slovenija. Ponovno je pa zanimivo, ponovno dobroče in napeto. Tu je Pankok, svetovni prvak. Tu je Adrian in pa dva voznika Slovenije, oba voznika. Tu minic v start, samo dve minuti, ki se hitro iztekata do starta. No, prihaja tudi Greg Henk. In začantaj, Adrian in Paolo Mercedes. In začantaj, Adrian. Iz Amerike. Torej, enkrat Združene države Amerike, tri točke. Drugo mesto, številka 4, Zoltan Adrian Madžarska. Tretje mesto, številka 12, Izok Šantej Slovenija. In četrto mesto, številka 16, Preša Mrzej Pavlova Slovenija. In nadaljujemo. V svojem dejavnosti na tudi pocenami. In pogledamo v voznike 9. vožnje. Številka 6, Simon Wood. Je bilo grdo, seveda spoštovana publika, ostanite na svojih mestih. Kajti prvi so pri Mrzela že ekipa prve pomoči. Žal se seveda do najhitrejše poti in odpeljalo po vsej vrednosti v bolnišnico. No, čez nekaj trenutkov pa bomo nadaljevali, seveda pred nami je ponovitelna, deveta vožnja. Thank you.
C, Armando Castagna, Italia. E na poziciji B, Todd Winchell, Avrupa.
torej ponovno zmaga za polski klub Tila. Na tem mestu Tila pa gre na svetovnega prvenstva mladincev. Prvi pozdrav za Hans Nielsen.
Thank you.
tako je, prvo važnje. Prvo mjesto, Greg Frenka obzela. Drugo mjesto, Hans Nilsson Danska. Treće mjesto, Sebastian Lamek Poljska.
Gledajte, sve šest vozika izvaja. Sebastian Lamek. Pozdravimo ga še enkrat. Sebastian Lamek. Seveda se mu upamo lahko, da drugo leto, v mesecu avgustu, tu gosti. Vrnamo pa se danes vozijo, nije najboljši. Stavo, tudi Peter Karlsson, Švedska in Matrika. Venec za tretje drugo mesto, second place, društvo Krško, gospod Emil Vehovar. Venec za drugo mesto, zmagovalec druge dirke za veliko nagrado Avtomoto društva Krško. Hans Nielsen Danska. Pokal mu bo podelil direktor zavarovalnice, gospod Zoran Šoen. In sedaj, spoštovana publika.